ja čestitam svojim igralkam na osvojitvi državnega naslova. Letos nismo doživeli tudi enega poraza, seveda, in odigrali smo najboljšo tekmo v sezoni, ravno v finalu, kar je dokaz, da smo prava ekipa. Sicer smo se... No, zdaj bo se malo spremenili, kar ne pride cela ekipa do nagrade. Bom še enkrat prebrala, Vesna Sever, Bea Tolaj, Bojana Damović, Tjaša Gotmar, Ana Valič, Ulako, Bojana Đakovića, Anja Jerman, Urša Žibert, Nataša Sodnik, Tina Žumer, Pija Bizja.